Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tako je ajdovo zrno pripeljalo naše prednike v to našo lepo, krasno domovino. So naši dedje strmeli v gore. Ja, kdo jih je pa naredil te gore? Poglejmo, pa spet pademo, no, mogoče bomo vmes tako kot ene dodatke. Inteligenten človek hoče vedeti za vzrok, hoče ga zanima. Ja, kdo je naredil gore? Me zanima. Kdo jih je naredil? Velikani so jih naredili. In bomo videli vseh pravljicah, ne pravljicah, to so ljudske pripovedke. Pravljica je v deveti deželi, pa v princih pripovedka se drži o nekem kraju in nekem času sporoča, pač na ljudski način. No, velikani so naredili gore. Kje je tukaj resnice? Kje bomo našli resnico? Resnica je v ljudski logiki. Veliko goro naredi velikan. A češ kaj bolj pametnega povedati? In kiter velikan? Ja, tisti velikani, ki so bili pred nami tukaj, očitno so takrat gore že stale. In so si lepo pametno razlagali, aha, tisti staroselci, ki so pred nami tukaj živeli, so pa te gore naredili, kar jih zdaj pač vidimo. In imamo stotine in stotine pripovedk, kako so ti velikani gradili gore. Vemo, da so menda imeli samo eno kladivo, pa so si ga metali iz enega hriba na drugega, se pravi so bili med seboj kar solidarni. Menda so tudi Brežiški grad, pa te velike, močne gradove, ki jih nemogoče, da je to človek naredil. Najprej kleče, potem sedi, no to vse ljudske pripovedke povejo. No, in zdaj pa gremo, velikani so naredili te gore. No, pa dajmo iti najprej kar Šmarno goro pogledati. Šmarna gora je tako čudna gora. Mi vsej naši deželi, ja še nekaj, te velikane, ki so gradili gore, so imenovali ajdi. Velikani ajdi. In bomo videli, koliko delo velikanov, ajdov, pa ajdovske deklice, no to bomo še vse o tem se pogovarjali. Poglejmo, gremo zdaj k Šmarni gori. Šmarna gora je taka čudna gora. Vsa naša dežela nima gor, ampak ima gorovja. Mi imamo samo verige, Alpe, Karavanke, Polhograjske. Da bi pa sama stala sredi polja, tako zelo sama, je pa Šmarna gora zares nekaj edinstvena.